Ej, najprej čestitke, da si, oziroma pohvale, da si prišel na današnjo dirko za zaključek domačega dela sezone. Kljub včerajšnji dirki po Lombardiji, Matej, kakšen je motiv, da prideš na domačo dirko? Ja, jaz mislim, da če se organizatorji potrudijo, da nekaj naredijo za slovensko kolesarstvo, da je prav, da jih tudi nekako nagradimo s svojim nastopom, ker mislim, da tudi domači navijači radi vidijo odblizu nas, ker nas večino leta spremljajo po televiziji, tako da mislim, da se mi zdi prav, no, da se tudi udeležimo takih dogodkov. Zmaga šla v Podblici, kakšna je bila tvoja taktika, veliko zbud na čelu zasledovalne skupine, toliko ne govori o sodelovanju Podbličanov. Ne, Gašpar nastopil za drugo ekipo. Zmago je zdaj mislim že tretjič, tako da verjamem, da mu ta dirka zelo leži. Jaz sem prišel čisto sproščen, predvsem bolj za zabavo kot za res. Tudi sem predvsem trojen od včerajšnje dirke po Lombardiji, ker sem nekoliko premalo jedel in potem v zaključku povsem shladil, tako da se nisem čisto prišel k sebi, ampak vseeno je bila dirka precej zahtevna, zabavna, pa mi ni žal, da sem prišel. Kakšno besedice včerajšnji, drugo mesto Nibalija, tvoj kapetan, dolga dirka, tudi na najdaljši klanec dirke, bil praktično še zraven. Tako je. V bistvu sem dirka po Lombardiji vozil prvič v 5 letih, kar je nekako čudno, ampak je res. Moram reči, da mi dirka zelo všeč in mislim, da se bom v prihodnosti še kdaj odločil, da bom tam nastopil, mogoče tudi probal pripravce, da bi tam dosegel boljši rezultat. Ja, včeraj je bil moj nastop boljši od pričakovan. Cela naša ekipa Bahrain Merida je opravila odlično delo, da smo Nibalija pripeljali spočitega in v dober položaj pod tisti najstrmejši klanec, kjer je potem Primož poskusil z napadom. Na koncu se je za nas super izteklo, Nibali je sicer zdržil zmago, ampak to je glede na vse, kar je prestal letošnji sezoni z operacijo hrbta in tako naprej, za en odličen rezultat in odlična motivacija za naslednje leto. Poleg tega smo imeli v ekipi še Pocovivo in Izagire, ki sta bila oba v prvi sodelovalni skupini in sta dosegla 6. in 8. mesto, tako da smo nabrali tudi kar nekaj točk za svetovni pokal in smo zadovoljni. Matej, kakšna besedica o tem, o sezoni, izjemna sezona za tebe, verjetno pred sezono bi takoj podpisal, takoj pristal, da če se kaj takega zgodi. Sezona se je pa že končala za tebe, ali reši na Kitajsko? No, tako je. Letošnja sezona je zame končana, bila včeraj, tako da sem zelo, zelo zadovoljen s tem, kar sem letos uspel doseči. Te rezultati so bili res lepi, sploh zmaga na dirki svetovne serije v Belgiji. In to je dobra motivacija tudi za naprej. Verjamem, da imam še rezerve, da se lahko naslednjo leto še boljše pripravim na tiste cilje sezone in se že veselim tega. Matej, tebe tudi poznamo kot enega od glasnikov kolesarstva, tudi v ekipi. Tukaj tudi danes to potezo, da si prišel na dirko, si pokazal. Kako glas kolesarstva ponesti izven cest, izven obročnikov? Kako... Jaz mislim, da že s temi lepimi rezultati, ki jih dosegamo slovenski kolesarji, sploh po letošnji sezoni, dosegamo tudi nekak širši krog občinstva v Sloveniji, kar je lepo, kar je prav. Tudi samo kolesarstvo kot način rekreacije je vedno bolj popularno med ljudmi in jaz mislim, da je to lepo. Tudi kultura voznikov se vsako leto izboljšuje in več ljudi srečuje, kadar sem v Sloveniji srečujem na cestah, tako da sem zelo vesel glede tega. Še kakšna besed sedim tem jesenskem delu konec sezone. Kam te vodi pot? Greš na Jelovco? Boš doma kaj pomagal? Greš v Monako, kam? Ja, pač zdaj se vračam domov v Monako, tam moram urediti par stvari, zamenjati stanovanje, pa bo kar pesto to, da je tudi v sezoni. Matej, hvala. Hvala.